Hvala le, Emanuele in Dejan. Nadaljujem sedaj z ostalimi točkami poročila o bilanci 2019. Kot ste slišali, smo v letu 2019 dosegli pomembne rezultate. Bili smo, smo sposobni premagovati te izzive, predvsem hvala kompetentnosti in zauzetosti ljudi, ki so delali in sodelavcev, ki še vedno delajo za našo banko. Njihov prispevek strokovnosti na našem ozemlju je poseben. Posebej pomembem v tej težki fazi izrednih razmer. Naša ZKB si pri svojem poslovanju v skladu s statutom odnegdaj prizadevajo zagotavljati ugodnosti svojim članom v prostoru, v katerem posluje. Zato ima naša prisotnost v prostoru ne le gospodarski, temveč tudi družbeni in okoljski pomen. V letu 2019 smo izvedli več pobud in srečanj za komitente. Posebno membo si zasluži posvet za seznanjanje z okoljskimi temami in, in ozaveščanje o individualni odgovornosti. Glavni gost večere je bil predsednik italijanskega meteorološkega združenja Luca Mercalli, ki je občinstvu predstavil pomen varovanja okolja in etičnih odločitev za zaščito našega planeta. Oktobera 2019 je v naši konferenčni dvorani potekalo informativno srečanje na tepo davčnih blagajn in na tepo nepovratnih sredstev za turizem in trgovino držele FJK. Večer je bil organiziran v sodelovanju s slovenskim državnim gospodarskim združenjem, s storitvenim podjetjem Service in v sodelovanju s Kat FVG. Banka namenja veliko pozornosti varstvu okolja, varčevanju z energijo in na splošno ozaveščanju o porabi naravnih virov. Skladno s politiko namenjanja pozornosti okoljskim tematikam, smo pri ZKB sprejeli več etičnih odločitev, ki predstavljajo naložbo v prihodnost: posojila pod posebej ugodnimi pogoji za energetsko sanacijo stavb, naložbe namenjene etičnim področjem sklada NF. Projekt Papa-Lisa, ki predvideva uvedbo elektronskega lasnoročnega podpisa pogodb za zmanjšanje uporabe papirja, in pridružili smo se tudi pobude Milumino Domenico. Leta 2019 smo v šolah izvajali projekt proti sovražnemu govoru na spletu. V ta namen smo organizirali več informativnih dogodkov za vse šole, zlasti pa za starše in vzgojitelje, ki so se želeli bolje seznaniti. Z navedenimi temami, povezanimi s spletno stvarnostjo. V tem letu smo se odločili sodelovati tudi s Trstom, mestom znanosti. V Trstu je veliko raziskovalnih inštitutov, ki predstavljajo eno od odličnosti tega mesta. V letu 2019 smo izvedli več pobud in raznih dejavnosti, namenjenih pridobivanju novih članov in izboljševanju poslovanja z njimi. V poslovnem letu 2019 smo zabeležili učlanitev 118 novih članov, od katerega kar 68 manj kot 35 let. Ob koncu leta 2019 je članska zasedba štela 3514 članov, kar je 55 več kot leta 2018. Ta tabela prikazuje porazdelitev članov po občinah. Tradicionalni dnevni izlet je potekel v septembru 2019, tokrat smo si za cilj zbrali Beneško laguno. Za tehnično organizacijo je poskrbela turistična agencija Aurora Viaggi, ki je naša članica. Iz leta se je vdeležilo 313 članov in njihovih spremljevalcev. Banka je tudi organizirala božični koncert v Trstu in Gorici. Nastopili so člani glasbene skupine na Kruzis, ki jih je spremljal znani slovenski pevec in pianist Uroš Peric. Člani so zelo pozdravili našo odločitev, da damo mladim lokalnim umetnikom priložnost, da nastopijo pred številnim občinstvom. Za društva in združenja našega prostora je banka organizirala zanimivo srečanje z naslovom Društva pred reformo neprofitnega sektorja: Informacije za boljšo orientacijo. Predaval je Alessandro Mastaki, eden najuglednejših strokovnjakov z področja svetovanja družbom iz Bolonije. Pri ZKB posvečamo veliko pozornosti mladim in šolam z raznimi pobudami. Pomembno je tudi, da vzgajamo mlade k vrčevanju in pravilnem odnosu do denarja. Na svetovni dan vrčevanja je naša banka nagradila nekatere najboljše učence osnovne in srednjih šol iz Trsta in Gorice. Nagrado Šport in Šolja podeljuje ZSHDI v sodelovanju z našo banko, dijakinjam in dijakom slovenskih višjih srednjih šol iz Tržavskega in Zgoriškega, ki dosegajo odlične uspehe v šoli in obedem vidne rezultate na športnem področju. Letos smo podelili 33 nagrade. Septembra 2019 je, se je uspešno zaključila tudi druga izdaja projekta ZKB Starter. Ki ima prednostni namen spodbujanja mladih v stanovitvi novih podjetij in v resničitvi inovativnih zamisli. Izvedba ZKB Starter 3 pa je še v nastajanju, saj smo prodali naš del nepremičnine na Trgu Liberta. V ta namen ocenjujemo tudi možnost uporabe drugih prostorov v lasti naše banke. Banka je ustrajno vzdrževala povezava z lokalno skupnostjo, kar se odraza s številnimi pobudami na svojem ozemlju in financiranjem mnogih dobrodelnih dejavnosti ter sponsoriranjem vrste dogodkov z področja kulture, izobraževanja, športa, sociale in vere, pa sebi pa rekreacije mladinskega športa. Leta 2019 je upravni odbor raznim združenjem in društvom podelil prispevke v višini približno 213 tisoč evrov. Menimo, da na ta način izkazujemo občutljivost do skupnosti, v kateri poslujemo že več kot stolet. Naša banka je tudi glavni pokrovitelj slovenske nogometne reprezentance Žile, ki se pripravlja na veliko manjšinsko nogometno manifestacijo Evropejda v celovcu. Banka je v zadnjih letih tudi investirala v svoje nepremičnine. Lani je obnovila podružnice v Romkah, v Domju in ulici Sanspidone. Po obnovi prostoru nekdanjega bankomata na občinah smo predali sobo športnemu združenju v Jadranu, kjer bo lahko imel svoj družbeni sedež in urad. Banka je v skladu s predpisi, kat, s katerimi je določila tako imenovana periodična zadružna revizija, redno podvržena reviziji, da se gotovi, ali ravna v skladu z načeli zadružništva. Revizija izvrši. Izvršuje Deželjna zveza zadružnih bank v Ljubljani in Ljubice Krajine, in prav te dni smo prejeli zadnji zapisnik o zadružni reviziji. Ocena je pozitivna. Projekt Digitalna šola je nastal v izrednih okoliščinah in s točno določenim namenom, da slovenskim šolam v Italiji omogoči uspešno delo v tem šolskem letu. Naša banka je poskrbela za finančno kritje. Sedaj pa bo Veronika e Povsič spregovorila o delovanju skupine ZKB mladi.